Počasi. Ne bi bilo 2 metra, ne? Janša je rekel, da še zmeraj velja, tudi po novem letu. Ja, pejte naproti. Divja, pa za pregrizen. Dobro vidim. Vsak dan zjutraj vstanova, greva malo v Plave lagune, tam pogreva na Kralje ulice, potem je pa malo do 12 je pa iz Rdečega križa za jesti, no. Tako da malo smo zunaj, malo greva sem pa kje. Pač mi je mož umrl in jaz sem bila en tajta pri prijatelju, pa je pa on dolgove imel, sem mogla pa iti nekaj tajta, smo bila v najemu sam, pa smo pa malo po WC-jih, pa malo v žolji spala, pa prej smo bili v eni drugi stavbi, samo na stavbo so podrli, to so pa pustili. Zdaj imamo eno tako leseno tole iverko malo gor, da nimamo glih mraz, no. Bilo je mraz, ampak imamo take kovtre debele pa deke, da nama od dna na zebe, ne. Ni tako hudo. Brezdomstvo je neka nakopičena socialna izključenost oziroma neka akumulacija različnih izključenosti. Lahko pomeni življenje brez strehe nad glavo, lahko pa tudi pomeni življenje v nekih oblikah, ki so nesigurne, nevarne, kjer nekdo v bistvu ne more reči, da je to njegov dom. To so večinoma ljudje, ki nimajo neke socialne mreže, se pravi, nimajo pravi neke družine, nekih tako prijateljev, kot bi lahko to definirali, in so v bistvu ostajajo zelo osamljeni. Zelo veliko ljudi, ki postanejo brezdomni, so bili v bistvu v preteklosti dolgo časa v institucijah, včasih že kot mladostniki, recimo, ali v kakšnih zavodih, ali tudi rejniških družinah, to je kar en velik delež, a ne. Pa različne zdravstvene težave, pa pol seveda tudi lahko težave z drogami, alkoholom, celo, ne vem, zaposleni ljudje, se pravi, ne gre samo za tiste, ki nimajo zaposlitev, ne. Tudi ljudje s pokojninami ali pa celo z zaposlitvami že lahko občutijo stanovanjsko izključenost, strah pred deložacijo. Verjetno se ne bi zmotila, no, če bi rekla, da ima kar večina ljudi, ki se soočajo z brezdomstvom, tudi dolgove. Tudi če imajo neki dohodek, jim ostaja itak samo nekaj zelo majhnega. Pogosto so to tudi osebe, ki imajo neke prekarne zaposlitve, neke minimalne plače in so zdaj ostali na čakanju, ker zaradi različnih, vzrokov pač neke firme, podjetja ne delajo. In so v bistvu zdaj ostali brez nekega prihodka, S časom postaja tudi neka vedno bolj splošna izkušnja, recimo mlajših ljudi, ki naletijo na težave, ko se stanovanjsko osamosvajajo, ali pa na drugi strani ljudi starejše generacije, ki težko shajajo mogoče z nekim stanovanjem, ki ga sicer imajo, pa so preveliki stroški, je preveliko za njih, ni neke vizije zares, da bi se lahko
v bistvu preselili, finančno ne zmorejo. Večplastno, no, kako se povezujejo vse te stvari med sabo. In je tudi težko zdaj pokazati, ki se je ravno začelo, v bistvu gre za neke take krožne povezave, no. Običajno traja kar nekaj časa, ne, da se res izkristalizira, da postane vidno brezdomstvo in vse, kar je zadaj, no. Živijo. Živijo. To je Klopca pod svobodnim soncem, jaz sem Rok. Jaz sem Žan. In po enem mesecu se spet slišimo. Ja. Kaj se je zgodilo v enem mesecu? Marsikaj. Korona. Jebeš korono, pustimo korono, naj se drugi s tem ukvarjajo. Sva bila na terenu tako zvečer, sva obiskala eno brezdomno osebo, ki spi v prenovljenem delu Ljubljane, ne. Samo je pa tudi en model, ne, tam veš. Tam se je on pred Dalmatinovi, pred Metalko. Je za skvotu 2 kvadratna metra, ne, dal spalko na tla. In to je to. In tam je živel zdaj. Ja. Zelo dolgo, kolikor se za koga vzame, mogoče za vas bi bil dolg že... Ena noč. Ena noč, ne. Za nami mogoče 3, ne. No, skratka, drago poslušalstvo, ne. Ja. Kaj sledi? Ja, intervju s Samotom, pač uživajte. Jaz sem 6 mesecev na cesti. Imel sem najprej lastniško, potem eno malo drugo bivalno enoto, pol nekje v najemu, mislim, ko sem še delal zraven, sem si to lahko privoščil. Ja, pol je pa ni šlo drugače kot pa na ulico, ne. Zdaj pa tudi tako, ne. Jaz bom letos star 60 let, ne. Ja, zdaj krale prodajam, jaz se tudi, ko ne bom tlele stanoval, tam šel v Mercator po en kartonček, a ne pa bom krale gor dal, pa tle krale prodajal. Mislim, iz poslovnega vidika moram reči, da je tole izredno dober plac, ne. Iz bivalnega pa niti ne, ne. Najtežje mi je tukaj, ko ni WC-ja, ko so delavci WC tam ne odnesli, na koncu je bil WC, pa delovodja mi je dovolil, da na WC njiho hodim, vse tale polivinil, pa vspod stiropor, pa pena, pa vse tole, pa filc, to so mi vse delavci že v parku skrbeli, ne. Tukaj se nimam njih fajna, ne. Pogrešam marsikaj še od udobja, pa vsega ostalega, ne. Mislim, moj namen je sigurno soba, ne. Pa pripravljen sem tudi plačati, ker sem tudi nekaj našparal, pa gor pa dol, nisem prav velik potrošnik, ne. Tako da jaz imam, ampak zdaj pa korona, pa tole je tole mečko vse skup za bezecala, kako bi rekel, ne. Sem že dobil sobo v Črnučah, pa keď človek vprašal na vprašanje, sem se sam zafrknil, ne. Prav, kje pa zdaj stanujete, sem rekel, na ulici. Ja, v momentu sem moj glas spremenil, sem točno vedel, da to ne bo nič. Ja, normalno ni bilo nič. Policija je na socialno službo gor klicala, nekaj naredijo, ne, gor pa dol je prišla pa socialna delavka, pobrala podatke, pol pa nič več od tega, ne. No, saj v bistvu, niti ne vem, kakšna je njihova pristojnost, pa kaj imajo pristojnosti, ali lahko me porinejo kam naprej, nekaj drugače sem tudi v bivalni enoti na Zarnikovi, pa na Kraljah čakam za bivalno enoto, ampak to vse traja, to ni takoj. Sem, bi mi prinesel vse, od kovtrov do bunc, do vsega, ker sem pa siguren, da ima kdo kakšno sobo za oddati, ne, to pa ne bi. Če sem pa že tukaj, sem pa siguren za ogledalo Ljubljane, konec koncev, zakaj pa ne? Housing First je ena taka paradigma, ki je bila razvita in se jo poskuša uveljavljati tako v Evropi, kot v bistvu tudi na drugih koncih sveta. Mi jo prevajamo kot najprej stanovanje in je tak pogled na reševanje brezdomstva, da ljudje potrebujejo najprej varno in trajno nastanitev,
Se pravi, ne samo streho, pa ne samo neko posteljo v zavetišču, ampak res nastanitev po standardih neke družbe. Se pravi, vsaj svojo lastno sobo, v katero se lahko zaprejo, in svoj lasten naslov, nabiralnik, kopalnico, kuhinjo, ne. In potem to predstavlja izhodišče, da si lahko tudi uredijo ostalo, kar si pač v življenju potrebujejo urediti, zato da se lahko nekako osamosvojijo, recimo. Veliko govorimo o starejših, ki so zelo osamljeni in izolirani, se mi zdi to pomemben segment, po drugi strani pa tudi mladi, a ne. Mlada oseba se pogosto ne definira, da je brezdomna, če malo je pri frendih, pa malo pri babici, pa pol malo doma, pa potem malo je žur, pa spiš zunaj. Ampak je to tretirano kot brezdomstvo, ker nikjer nima nekega varnega prostora, a ne. In če se mogoče včasih prej so bolj s težavo prišli do nas, no, se mi zdi, da zdaj opažamo več tudi na terenu, no, tako ko hodimo, da je v bistvu več mladih tudi zunaj, no. Pri mladih je to brezdomstvo dostikrat prikrito, a ne. Pa hkrati se tudi oni ne obračajo toliko na te organizacije, ki so povezane z brezdomstvom, a ne, tako kot so Kralji ulice, kar je, ali pa ne grejo v zavetišče, kar je pač po svoje okej, ne, ker se še ne identificirajo toliko s to identiteto brezdomnega, a ne. Po drugi strani pa tudi ni okej, ne, da se bi, ne vem, te populacije mešale, ker imajo še vseeno različne potrebe, a ne. Po drugi strani pa ni nekih specializiranih programov, a ne, ki bi bili za to populacijo mlajšo prilagojeni ali pa narejeni, no. Se iz tega razloga smo tudi mi v bistvu začeli malo razvijati to, no. Ker zdaj tudi ni samo dosti, da jim samo daš stanovanje pa bodi ti tam, a ne, ampak pač rabijo podporo, a ne, rabijo neko pomoč pri osamosvajanju, a ne. Se mi zdi dosti, da imamo samo neke krizne stvari ali pa prehodne, ampak res rabijo, no, ta občutek, no, pripadnosti razviti, no. Tako je težko priti do stanovanja, a ne, če imaš kakor toliko poštimane stvari, a ne. Zdaj za nekoga, ki pa ima že tako probleme sam s sabo in tako, no, je pa še toliko težje, a ne. Po pogovorih z našimi uporabniki smo zasledili, da prevladuje predvsem nasilje v družini v zgodnjih otroških letih. Nekateri so imeli stabilne družine, torej finančno so bili preskrbljeni, primanjkovalo pa je neke čustvene podpore s strani staršev. Vsak človek ima svoj film, in dogodki, ki se ti odvijajo, itak določajo tvoja pot, a ne. Ja, sem imel bipolarno otroštvo, no, recimo doma, tipični white trash familija, fatar alkoholik, mat premlada, nezrela, psihično nestabilna. Imel sem pa po drugi strani babico, a ne, sem bil tako kar aktiven napravljen, sem v cerkev hodil, veruk, pa hokej sem treniral 7 let. Pa sem bil pa star 13, je pa umrla, a ne. Trenutno živim na Celovški v resettlement programu Kraljev. Moji dnevi so pa zelo raznovrstni, no, čisto odvisen, trudim se, da čim več opravim, če ne drugega se moram ponoviti vsaj do Polance sprehoditi ali pa do Kongresnega vsaj za kakšen obrok. Odkar pa nimam službe, pa se borim, ja, takrat pa veliko več delam, pa veliko manj cajta, ker moram skozi nekaj početi. Ja, ker recimo jaz ko sem bil še v Kranju, sem imel sobo, pa sem stečaj že zaključil, vse, samo še služba mi manjkala, pa sem si jo dobil, pa so me doktorji pa en zdravniško, ne veš, zdaj zakaj zajeba. Ko sem pa šel na komisijo, tam imam pa zdaj papir, ni invalidnosti, ni omejitev. Ampak se mi stanje takrat zelo poslabšalo, no, in ko sem vse, kar sem jaz, sem dal za plesnivo sobo. Zdravje se mi ful slabšalo, zaradi sladkorne nisem mogel skrbeti zase. Sem v parih mesecih, ne vem, v enem mesecu shujšal za 7 kil. Je bilo grozno, nisem prav mogel zavestno nazaj na ulico, da sem sploh preživel, tako da sem še to prvi na skot. Doktor sem mu tudi ene kolege, pa se ponovno na skotu skregal. Sem bil pa 14 dni v jami, dobesedno. Pa takrat se pa ja, glih so upadali, je pač, ja, zgubil sem vse materialno, zgubil sem streho nad glavo, ampak glih pred tem sem pa dobil smisel za živeti nazaj.
Ja, če res verjameš vase, pa sprejemaš, pač ne more biti, da ti ne bi šlo bolj. Že prej sem prišel na Rimsko, sem rešil en stanovanje tam v Tivoliju, ampak pa na koncu ni šlo. Prej po Rimski sem si najdokladal eno sobo na Vošnjakovi, sicer sem za en mesec, ker je se lastnica pa odločila, da ne več oddajala. Ampak sem bil tako, tudi malo sem ga kar preveč drogo zsral v tistem obdobju, ampak če sem na ulici, zelo težko, da ne bi. Pa sem vedel, če bom kaj na silu ostal, pizdam še res zabredel. Pa sva s delavko na Kraljah nekaj poiskala, pa sem šel delat dol v Opatijo, bilo je planiran tudi za dolg cajt, ampak se pa ni tako je šlo. Pa sem bil sam en mesec dol, pa sem prišel nazaj in takrat je pa ta resettlement ratal prvi plan. Jaz sem bil tudi, no, sem imel tudi ful predsodkov glede folka na socialki, ker sem sam skozi delal pač, ampak kakor sem videl, ja, včasih pa res nisem sam kriv. Ti diskurzi, ne, kot rečemo tem pogledom javnosti, so zelo predvsem individualistično usmerjeni, se pravi, problem brezdomstva vidijo v nekih individualnih značilnostih ljudi samih, se pravi, ne vem, ali jih patologizirajo, da so pač bolni, da nesposobni, tudi v bistvu neke moralne obsodbe so pogosto prisotne, ampak problem je predvsem v tem, da se poskuša z individualnimi njihovimi značilnostmi opravičevati brezdomstvo. Se pravi, ker pač se niso zadosti potrudili, so zdaj tam, kjer so, a tisti, ki pa smo se zadosti potrudili, smo pa pač pa imamo položaje, kot jih imamo in smo prvorazredni, oni so pa pač drugorazredni in to pač čist njihov problem. V resnici seveda vzroki za brezdomstvo so strukturni, so stvar nekih politik, ki jih država vodi. To je zelo očitno, že samo če pogledamo, kako se brezdomstvo skozi čas spreminja, ali pa kako je od države do države drugačno, nek obseg njega, kako je recimo z določenimi ukrepi, ki jih država sprejme ali pa jih ne sprejme, kako se številke večajo. Tako da je povsem očitno ta individualni vidik res samo ena izmed stvari, ki seveda tudi nekaj odigra, ampak šele na podlagi vseh drugih. Se pravi, kakšna je stanovanjska politika, neka ekonomska situacija, zdravstveno zavarovanje, narava nekih socialnih mrež, socialne podpore. Tako da glavni problem je torej ta individualizacija odgovornosti. Potem pa morda bi omenila še tudi to, kako se nekako površinsko gleda na brezdomstvo, kako se ga tako pravijo temu recimo, da se nekako ritualno tako tam pred novim letom postane zanimivo ali pa ko se temperature znižajo in tudi ko poročajo o tem, običajno ljudje niti ne nakažejo na te prave vzroke, kje bi se bilo treba stvari lotevati. Niti ne grejo vprašati, ne vem, nekih odločevalcev recimo, a imamo strategijo na področju brezdomstva, ali so, ne vem, poslanci kadarkoli omenjali sploh, da bojo kakršenkoli zakon sprejeli v zvezi s tem, kako ministrstva delujejo, koliko so usklajena med sabo, da bi neko strategijo naredila. Tako, veliko bolj se ukvarjamo z nekimi temi stvarmi, ki so nam morda vidne, velikokrat na tej ravni motečnosti. In to je tudi en problem v bistvu javnega pogleda na brezdomstvo. Ko postane kar naenkrat, to opažam, da se je s časom tudi pri nas zgodilo, ne več problem za tiste, ki doživljajo brezdomstvo, izkušajo, ampak za ostale, se pravi za neko moralno neoporečno javnost, ki naj bi imela problem z ljudmi, ko se, recimo, to je ena taka tako zelo slaven izrek, ki je rekel en minister sicer v Združenem kraljestvu, ja, problem brezdomstva je to, da se spotakneš ob njega, ko greš zvečer domov iz opere, To se mi zdi zelo lepo, ta diskurs tega, ja, oni so nam tukaj v napoto in če so nam v napoto, iz tega sledi, da mora represija z njimi upraviti. Ampak represivne rešitve na tem področju seveda ne delujejo, ljudem samo še pač neke dodatne stiske povzročijo, ker in finančne in bremena taka in drugačna. Tako da problem je to kako bi tudi prišli do tega, da bi tudi tisti, ki poročajo o tej problematiki, začeli v bistvu pokazali na pravi izvor problema in tudi zahtevali od odgovornih neke rešitve in neke odgovore.
Dokler se ne bojo neke res take sistemske rešitve udejanjile, pa da se ta trg nepremičnin začne malo bolj tako urejati, da je dostopen ljudem, ne, tudi tem, ki so malo bolj ranljivi, bo pač tako kaj eno, se mi zdi, da bomo pač skozi malo krpali pa tako flikali in pomagali te sobe iskati, ko se jih komi najde, no. Krize so idealna prilika za to, da mi zminimaliziramo vsa socialna vprašanja. Zdaj, ljudje, ki so tako na cesti, je nekaj, kar je ta kriza pač že odpre, ne. So razlogi pač takšni, kot so, ne. Torej, zakaj se znašli na cesti, nima nobene veze s korono. Brezdomstvo je nekaj, kar mi že vrsto let opozarjamo, ne. Mi niti nimamo strategije nacionalne, ne. Kako bomo mi usklajevali našo strategijo, če je nimamo, ne. Ful bi bila rada optimistična in sem človek, ki sem zelo optimističen, no, ampak me pa skrbi, res me skrbi. Jaz upam, da bojo tle tudi ta sredstva, ki se zaenkrat še ne čist zares ukinjajo, ne, ampak se mi zdi, da vseeno vidimo neko prestrukturiranje, mogoče financiranje konec koncev nevladnih organizacij, ki smo tiste, ki v tem času zdaj resnično delujemo. Tako gremo na teren, smo med ljudmi, medtem ko marsikatere javne institucije so zaprle svoja vrata, ne. Jaz upam, da bojo to prepoznali, pa ne samo tako, da bojo rekli hvala vam, bravo, da to počnete, ampak da bojo podprli tudi finančno, da bojo lahko konec koncev te programe nekako tudi rastli in da res odgovarjali te potrebe, ki jih zdaj vidimo, da bojo pač ljudje konec koncev pač nekako lahko se rešili iz te krize zdaj oziroma nekako dostojno živeli. Ja, skratka, našla se je pa neka prijazna občanka, ki je pač vedela za samo zgodbo in je ponudila v najem sobo pod zelo ugodnimi pogoji in samo je to sprejel, ne, in je bil tudi v četrtek vseljen, če se ne motim. Tako da v bistvu zgodba je brezdomna, samo trenutno ni več brezdomen. Kar smo ful veseli, ful redko se to zgodi, da lahko prideva sem pa rečeva. Človek ni več na vse. Ja, veš. Ko sem prišel, sem mislil pač, recimo, ko sem začel na Kraljih delati, sem mislil, da bom rešil cel svet, ne. In danes ne, pa nekako vidim, da ga pač ne bom. In to pač sem ugotovil in se več ne slepim, ne. Pomagam posameznikom in tem, ki pač se obrnejo k nam po pomoč, pač vseh ne moreš rešiti. In v bistvu je tukaj bolj gašenje požara, pač smo gasilci, ne. Mi kot kralji ulice, ne, kot društvo lahko veliko pripomoremo, ne moramo pa mi rešiti, ne vem, problema brezdomstva, ne. Kdo pa lahko reši? Ja, to je pa po mojem odločitev čisto politična volja.